Pravilno slačenje osebne varovalne opreme gre po naslednjem postopku. Najprej slečemo najbolj kontaminirano stvar, to so rokavice. Skužimo roke. Potem slečemo zaščitni plašč. Strgamo tukaj zgore. Strgamo zadaj. In slečemo in zavijemo to kontaminirano stran na vznoter. Odvržemo koš za odpadke in ponovno razkužimo roke. In na koncu snamemo še masko. Odvržemo koš in ponovno razkužimo roke.